Hvala za to predstavitev. Zdaj, tema mojega predavanja bo zgodovinski fašizem. Skratka, poslušal bom to predavanje nekako analizirati. V tem predavanju bom poskušal nekako analizirati, kaj je ta zgodovinski fašizem bil. Pa čisto na koncu bom poskušal upozoriti na nekatere kontinuitete, pa tudi diskontinuitete, ki se pojavljajo z tem družbenim fenomenom. Zdaj, upam, da bo potem to tudi pač težišče debate, ki bo na to sledila. Zdaj, najmanj kar lahko rečem na začetku je to, da je zgodovinska prostora fašizma dobra izhodišča nekako za zgodovino 20. stoletja. Zdaj, ponujeno pogled v zgodovino ostrih razrednih bojev, ki so se na koncu od 70-ih let dali definitivno opazno, zelo negativno pač išli za delovne ljudi, skratka v tiste, ki živijo od svojega dela. Sicer bi pa lahko zelo nasplošno rekel, da je fašizem izšel iz dveh velikih kriz 20. stoletja. Prva kriza je bila politična kriza prve svetovne vojne, oziroma in kratkega obdobja, ki je po tej prvi svetovni vojni sledila. V tistem času, zakaj je ta kriza politična? Ker poskušaj, takrat razpadajo imperiji, razne države, monarhije in meščanski režimi, ki se vzpostavljajo, ali tisti, ki so preživeli vojno, ima glavni problem, kako zajeziti velik vpliv oktobrske socialistične revolucije. Skratka, kako ustvariti red. Zdaj, druga kriza, in tukaj pa velika gospodarska kriza iz leta 1929, ki zlasti v kontinentalni Evropi, jaz bom pač predvsem o Evropi govoril danes, povzroči velikansko brezposelnost. Hkrati pa tudi bistveno okrni mednarodne ekonomske povezave. V veliki meri se sesuje mednarodni kredit in ustvarjajo se ustrezni pogoji za nastajanje zaprtih gospodarskih sistemov, meddržavnih sistemov. Skratka, prva velika kriza so meščanski režimi kolikor toliko uspešno prebrodili. Delavstvo, delovni ljudje so takrat dobili velike koncesije. Če to ni šlo, so se te režimi oprli tudi na represijo. Nemško gibanje svetov, ki je bilo radikalno socialistično in že takoj neposredno po prvi svetovni vojni hotelo napraviti svoje varianto revolucije, je bilo zatrto kar. V kraljevini Jugoslaviji, o kateri bom še več govoril, komunisti postanejo tretja, mislim, najmočnejša sila, recimo, na volitvah v skupščini, mislim, so izjemno dobre. Kaj se zgodi, prepovejo je. In tudi njihove dejavnosti gredo od leta 21 naprej v ilegalno, popolno ilegalno. Sledi konjunkturno obdobje 20-ih let in vzpon fašistov v Italiji so takrat zdi kot nekakšna izjema. Oziroma, kot nič posebne, mislim, sicer kot neka nedobrodošla stvar, ampak vendar le nekot izjemo je takrat obravnava tudi komitet, skratka štab svetovnega komunističnega gibanja oziroma revolucije. Ampak v druge krize, meščanski režimi niso mogli rešati na isti način, kot so prvo. Do leta 40 v kontinentalni Evropi, praktično celotni Evropi, razen v Sovjetski zvezi in v Veliki Britaniji, pridejo na oblast takšne drugačne režimi, ki so odvisni od nacistične Nemčije in fašistične Italije. In zdaj tukaj je veliko vprašanje, kako se je fašizmu to posrečilo. Zdaj tradicionalni levičarski odgovor, je dolga desetletja tak, ker je pač proporaženo od delovsko gibanja. To je seveda točno. Pa se pojavlja vprašanje, kako je do tega lahko prišlo. Zakaj so ljudske množice v veliki miri šle s fašisti in ne s komunisti? In še za eno zoprno vprašanje, kako je to, da je bilo delovsko gibanje napredno, takrat tako v resnici šitno. Skratka, odgovor bom iskal ne v smeri, da je zgodovinski fašizem se izoblikoval kot poseben razvojni model. In na ta način pa bom v sklepu tega predavanja tudi opozoril na kontinuitete, no še v veliko večji muri pa diskontinuitete z današnjim časom.
Zdaj bi upozoril samo še to, kaj točno spod fašizma pomenil za marksizem. Takrat je prvič resno nastalo vprašanje, prišlo vprašanje do potrebe za teorijo ideologije, ki je bila ena od, lahko bi rekel, ena večjih, če ne največjih, šipkejših člen v marksizmu, v toj teoretski formaciji v tistem času. Ne. Tukaj jasno mislim, da so intervencije Gramsci v tistem času, ki so glavno pač neznana. Skratka, potrebno rečemo, na kakšen način je uspelo prepričati recimo fašistom tež velike segmente delovskega razreda. Ne. Niso koncepti za to takrat niso obstajali. Komunisti so govorili preprosto o tem, da je pač da so fašisti nekako preslepili delovski razred. Gramsci je pa takrat izdelal v fašističnem zaporu teorijo, novo teorijo ideologiji o civilni družbi, ampak pač njegova dela niso bila znana širši javnosti. Čeprav, če beremo dela Toljatija in njegova predavanja v Moskvi o fašizmu, ne, je očitno, ne, da je on bil seznanjen recimo za to problematiko, ker Toljati postavlja v središče, ne, mislim jasno priznanje, pač delovsko gibanje, ne, pač delavci v Italiji, ne, so šli s fašisti, ker je njim uspelo odgovoriti, ne, do neke mere velikove realne eksistenčne razmere. Ampak tako pač razmišljala Toljatija, pač žalost takrat nisem imela neke posebne pomembne politične teže, ne, šele v 60-70 letih, ko je prvič veliko odkrite Gramscija, pač prije do resnejših razmišljanj, pač in razvija teorijo ideologije. To je samo za notico, da je tukaj, ne. Ampak preden grem v natančno analizo zgodovine fašizma, ne, in poskušam odgovoriti na ta vprašanja, kako je mogoče, da je do njegovega vzpona prišlo, pa ne morem mimo napačnih aktualnih interpretacij zgodovine fašizma, ne, oziroma kot danes še posebej aktualno, v političnem žarkonu, ki se pri nas rabi. Ne. Tukaj recimo seveda govorimo o tej totalitarni paradigmi, o raznih takih bratnih teorijah, absolutno teorijah totalitarizma, ki še vedno kot nočna mora, ne vem, visi med nami, ne, in nekako noče utonknjo pozabo. Mislim, tukaj nekako, mislim, po neki družnosti, mislim, da moram omeniti to frazarjenje o lenem fašizmu, ne, ki je izpadlo tukaj kot nek škandal, sveta Janševa izjava, ki preprosto ne pomeni nič drugega kot to, ne, pač očitno je, tiste pač vaši simboli, vaša načela so levičarska, izhaja iz tradicije, pač antifašizma, pa v resnici ne počnete ničesar boljšega, ničesar drugega kot fašisti. Skratka, gre za klasično, pač bolje enačenje komunizma, levega antifašizma z fašizmom, pač kot takim, ne, in to je pač ena debat, ki pred nas poteka v tem okviru vse od 80-ih let dalje. Kasneje bom pomenil, da smo še prej na nek način že od 60-ih. Gre za zelo anakronistično debato, paradigmo, ki je šla iz hladne vojne za potrebo vojskovanja ideološkega v Sovjetsko zvezo, pa so še takrat ideologi iz zahodnjaških tih tenkov ugotovili, da ne ustreza realnosti, da se na tak način ne da v bistvu boriti proti komunizmu. Pa so takrat prišla teorija avtoritarnih sistemih, ki niso reči, so totalitarni. Ne. Pa po 80-ih, ne, pa nek velik anahronizem, potem imamo neš prostor počinali ta debata o teh totalitarnih režimih in enačenja. Ne. Skratka, nekako obstaja več struj pri nas, ki govori o totalitarizmu. Prva je ta, če najbolj splošno rečem, je ta konzervativna struja, ne, ki pač enači fašizem in nacizem. Po znani formuli Courtois, z njegove knjige, tiste črna knjiga komunizma, ki je pač rečeno... Če lahko jaz nekaj mikrofon, mislim, da je postiga dal zabral v rani, da te slišimo to prstega. Aha, ok. Če prez otečeš. O, vredno. Okay. Skratka, tista Courtoisova formula iz črne knjige komunizma je pač enostavna smrt kulačkega otroka v Ukrajini v 30-ih letih, je isto v svoji biti, ne vem, kot smrt židovskega otroka pač v varšavskem getu. Ne. V 90-ih se je pač ta struja prizadevala za lustracijo, popravo krivic, rehabilitacijo medvojne kolaboracije, za sprejem raznih deklaracij, ki bi obsodile komunistični režim. In tudi v zadnjem času pač je bilo tako. Ne. Zdaj, za številne protagoniste in ideologe, ne, kot je znano, ne, struje, ne, komunistično obdobje, pač danes pravzaprav še ni končano, ne,
in v njem vidijo, pač, vidijo kontinuiteto v nekaterih političnih strankah, v društvih, medijih in tako naprej. Na drugi strani imamo pa tudi neko liberalno paradigmo, ne, ki pa je bolj kompleksnejša. Ne. In terja kontekstualizacijo komunističnega totalitarizma, ki jo pa pač običajno najde v fašističnem nasilju, ne, katerega pač je slovenski živelj doživel že v času, takoj po prvi svetovni vojni. Ne. Pa tudi prepoznavajo, da je velik del civilno-družbenega establishmenta stare Jugoslavije na Slovenstvu v 30 letih bil že pod vplivom fašistične ideologije, njihove doktrine, in tam prepoznavajo neke oblike pač tega totalitarizma, nekako kontekstualizirajo, zakaj je pošlo do komunistične revolucije in tako naprej. Ne. Tako da včasih nekateri od tele liberalne struje, to so predvsem zgodovinari, ne, v zadnjem času tudi razvijajo tezo o četrtem totalitarizmu na slovenskem, o katoliškem, recimo Janko Pleterski močno zagovarja, pa tudi Srečo Dragoš v kakšnih svojih zadnjih, recimo, intervencijah. Ne. Ampak treba pač reči, da ima ta liberalna struja, ne, do izenačevanja različnih zgodovinskih režimov, ne, s pomočjo tega označevalca, pseudo koncepta totalitarizem, pač določen problem, ne, doskrat je ambivalentna. Ne, sploh v zadnjem času, ne, v tej krizni situaciji se pri nekaterih avtorjih, kot je te videlo, ne, da pač poskušajo vzpostaviti neko distanco do tega. Ne. Na nek način se mi zdi, da njihova interpretacija bolj gre v smeru, da je bil komunizem bolj totalitaren v vzhodni Evropi, ne toliko pri nas. Če pa že recimo v prvo desetletje po drugi svetovni vojni, skratka, ti so najbolj mučno poboji, represija, pred samoupravljanjem, pred decentralizacijo države, ne, ko so pa pač, ne, bile, ne vem, ne glavne reforme, ekspropriacija, ekspropriatorjev, agrarna reforma, brez katerih se hedonističnih 70-ih let, iz katerih izhajajo vse mogoče jugo nostalgije, ne, lagodno življenje, ne, iz časov, iz katerih je vse, kar imamo, ne vem, ne, pač jih ne moramo si zamisliti, ni socialne države, ne, brez tega mučnega desetletnega obdobja in pač in krvave vojne, recimo od 41 do 45. Ne. Zdaj, resnici na ljubo, ne, sem rekel, da ta debata o totalitarizmih ne poteka od 80-ih. V resnici se pa Jugoslavija, če bi bolj točno bi rekel, začela se že v 60-ih. Ne. In če pogledamo recimo politično enciklopedijo Jugoslavije z leta 75, ne, najdemo pač tako klasično definicijo totalitarizma. Ne. Kjer pač po totalitarizem ne šteje samo nemškega fašizma, pa italijanskega fašizma, ampak tudi pač sovjetski totalitarizem kulta osebnosti v tem smislu, ne, Stalinovo obdobje, mislim od druge, nekako od srede 30-ih let, naprej z časov Stalinove samovlade, tudi totalitarno obdobje. V tem času je ta zadeva zelo provokativna, ne, oziroma zelo močna, ker pač Jugoslavija v svojih odnosih z Sovjetsko zvezo je imela vedno probleme, ker so sovjetski ideologi na najvišjih ravneh vedno težili kaj v jugoslovanskem tisku. Ne. Pač take definicije takrat pač gotov niso bile všeč. Ampak v vsakem primeru s takimi definicijami si danes ne moramo nič pomagati. Oziroma treba jih je pač, mislim, se z njimi spopadati. Ne. Ampak vseeno bi rekel, da za obe struje tako konzervativno kot liberalno značilno, da fašizem razumeta in definirata po njegovih najbolj vidnih potezah, ne? Tako rekoč identitetnih, ne? Kot je nasilje, njegov kič, militarizem. Ne? Pri konzervativni struji konzervativce je fašizem zanimiv samo kot neko ilustrativno dopolnilo, zaradi katerega je komunizem zgleda še bolj grozen. Ne? Ker lahko pač, ne vem, daš, ne vem, gulage blizu, ne vem, Auschwitza, Schindlerjevega seznama, pač in vsega tega. Tudi na stvar, kar mislim, ne vem, konzervativce pri nas zanima od fašizma od glavno. No? Potrebno je pa reči, da je imela ta liberalna paradigma, ne, razlage zgodovine, ki je tudi uporabljala koncept totalitarizma, ne, pač neko ideološko hegemonijo v tem prostoru, to treba reči. Ne, vse do zdale v šolskem aparatu, šolski učbeniki, ne, so bili veliki spopadi, ne, pač niso narejeni po totalitarni paradigmi. Relativno pozno smo dobili Inštitut za narodno spravo, se ukvarja z revizijo zgodovine z ugotavljanjem komunističnih hudodelstv, ne, ne bomo pa tam dobili nadaljevanja kakšne teorije o fašizmu, mislim, tega tam ne boste najeli in te stvari, ne. Pač ta liberalna struja, ne, ki je pač nekako bila zelo državotvorna, ne, tudi ignorirala nažalost vse do 60. dosežke sociologije in filozofije, ne, ki so po 70. in 80. letih vendarle napisali zelo relevantna dela o fašizmu, ne. Dolarjeva struktura fašističnega gospodstva je veliki bir nepreseženo delo pač še danes. Ne.
tudi Žižkove, recimo, to treba priznati nekaj kasneje v začetku 90-ih, pač Petre Močnike intervencije v onih knjižicah Koliko fašizma. Ne? Ampak to je bilo pač ignorirano. In pač problem te liberalne ne, paradigme je v tem, da pač enostavno pač nima teorije. Ne? Teorije pa nima zato, ker se vsa desetletja pač v prvih frontnih črtah so bili tukaj zgodovinari, ne, se v glavnem borila zgolj skozi zgodovativno strujo tako, da je razlagala, kako je objektivna, kako je nadideološka. Bila je koncentrirana na iskanje golih dejstev, ne, kar je sicer zelo pomembno, pač ni brez pomena, ne, ampak ni pa dost. Ne. In posledica tega je, da ta struja ne zna recimo prepričljivo povezati preteklost in sedanjosti. Ne. Skratka, v enoten prepričljiv narativ, to je njen problem. Ne zna recimo kritizirati konzervativcev, Janša in tako naprej, ne da bi ga zmerjala pod narekovajih z komunistom. To je pač njen glavni problem. Ne. Skratka, namesto, da bi ta struja preučevala kontinuitete in diskontinuitete družbenega razvoja, razvija pač preproste analogije. Ne. To je najbolj očitno pri kolumnistih, recimo, če govorimo o imeni pač Vlado Miheljak, recimo, in podobni, recimo, ne, ki se že leta prizadevajo, to je njihov glavni projekt, pač dokazati, kako je, mislim, je bil Janša nekoč komunist in kako je struktura njegovega mišljenja in delovanja še vedno določena, mislim, z zgodami in zablodom njegove mladosti. Kar je zame isto butasto, kot bi treba probo povezati, da je to, kar je Janša še v začetku bil pa punk bandu, da je zato neoliberalec. Ne. Kako lahko to povežemo, mislim. No. To je isto jalovo početje, ne pele nikamor, niti ni provokativno. Ampak v zadnjem času pa obstaja še ena paradigma, mislim, v zadnjih desetih letih recimo se vse bolj uvaja pa še ena paradigma, ki je pa dosti bolj recimo zanimiva in neprimerno bolj politično nevarna, mislim nevarna, ne. Ker neusmiljeno napada recimo vse oblike družbene solidarnosti, ne. Lahko govorimo tudi o neoliberalni paradigmi, ne, ki nastaja pri ki govori tudi o razlagi zgodovine. Ne. Zdaj neoliberalci, ne, če gledamo njihov tisk od financ, raznih pogrošnih knjige, Rada Pezdirja, o tranziciji in podobne zadeve, dostopi pač v mediji pač njihovih intelektualcev, redko, mislim, ne govorijo vse, le, mislim, zmorejo, preživijo tudi brez uporabe totalitarizma, fašizma, ne, kar sebe smatra za alternativo slovenski desnici in levici, tako zvani, ne, tako pojem uporabljajo vsakdanjem življenju. Zdaj ni liberalni narativ, ampak se v resnici ne razlikuje. To je bila moja poanta od liberalne in konzervativne paradigme totalitarizma. On vprašanje ni o krčenju človekovih pravic strani totalitarnih režimov, ne, daje le drugačen podarek. Ne. Zdaj, če so konzervativci in liberalci v 80-ih in 90-ih najbolj pogosto govorili, da je bil greh totalitarnih režimov fizična represija, to so konzervativci največ govorili o tem. Zdaj, liberalci so dali še večji poudarek na kršenje svobode govora, razdruževanja in tako naprej. Zdaj, neoliberalci ne, pa imajo kvazi materialistično, počrtujejo pač ekonomijo teh družb, recimo. Ne. In kršenje, govorijo bolj o kršenju pravic za zasebne lastnine, ne, kot najpomembnejše človekove pravice. Ne. Zdaj, tudi neoliberalni narativ, ki je prvnosti nič novega, pršel je z veliko zamudo, kot večina, mislim, ideologije. In se prijela. Recimo leta 91 pri nas izide državni založbi Hajekovo delo pod vrhlapčevstvo, ne, v katerem ta avtor spregovori o socialističnih koreninah nacizma. Pa na nek način se zdi kot Foucaultovska, ne, ki pravi, socialna demokracija je uvedla militantni tip gibanja, kasarniški tip, ne, in pač isti tip ne je pa v bistvu pol prevzel. Mislim, iz tega v bistvu izide dobesedno nacizem, kar v bistvu ne, ima neko svoje racionalno jedro, o katerem bom govoril, vendar ne na tak način, v taki problematiki, kot oni pač to poskušajo pokazati. Ne. Takrat to delo, ne, mislim, si upal trditi, ni prišlo do izraza, ne, kot so si takrat protagonisti tega prevoda pač želeli. Ne. Pri nas ta struja dobiva na moči recimo zadnjih 10 let, ne, počasi, ampak ustrajno. Ne. Hočem reči, da konkretne neoliberalne politike pri nas, ne, ki se najbolj brutalno kažejo v ZUJF-ih, ne, v zakonu o slabih bankih, holding in podobne, ne, niso brez ustrezne ideološke in tudi nekakšne teoretske infrastrukture. Ne. Če drugače rečemo, ofenziva na javno dobro pri nas nima samo ekonomske doktrine, ne, te neoliberalne, ampak ima tudi že izoblikovano lastno interpretacijo zgodovine našega prostora, ki je neprimerno močnejša, ne, in prepričljivejša od stare konzervativne, ne, in pač te stare liberalne. Ne. To pa zato, ker operira za koncepti. Ne. Uporablja tlo koncepte, bom si navedel ustrezna dela, ne, potrebno tega, ne, koncepte, ki jih razvila že jugoslovanska sociologija, ko je preučevala neenakosti Jugoslavije, recimo od Županova, egalitarni sindrom,
predelajo in zapakirajo v nekakšen post-egalitarni sindrom, ki obstaja tukaj. Ne? Uporabljajo brodelove koncepte, čez dolgega trajanja. Bom povedal, mislim, način, mislim, popolnoma nezdružljiv način z brodelom, seveda, ne? Manipulativno. Ne? Enostavno rečeno, oni se ne zadovoljujo z zunanjim videzom identiteto fenomenov, ki jih proučujejo. Zelo na nek uspešen način in jim uspe, ne? Ta svoj narativ sprav tudi v neko politično prakso, ima ideološko prakso, ne, v raznih kolumnah, intervencijah, pri razlaganju vsakokratnih problemov, tudi, ne vem, nakup slabega, mislim, tistega prekletega Audija, ne vem, bi lahko s tem razložili, ampak potem je pač njihova moč, ne, ki z liberalno-totalitarno paradigmo lahko malo, mislim, v resnici prepričljivo razložiš v denar, mislim, dejansko strašno družbe. Ne. Ta recimo historična naracija neoliberalna omogoča primerjavo med zelo različnimi političnimi sistemi, ne. V njenem okviru je mogoče poljubno, glede na situacijo in pač njihovo potrebo, ne, povezati tako fašizem, nacizem, katolicizem, socializem, pa tudi socialno-demokratski model socialne države, kar je zelo pomembno, glede na ostale te totalitarne paradigme. Pač klasična hladnovojenska pač se ni lotevala socialne demokracije, tudi iz taktičnih razlogov ne. Ker je bilo boljše na Zahodu, da imamo neke socialdemokratske vlade, socialistične, ne, kot da imamo pač komunizem, no, mislim, to je jasno. Ne. Recimo, ta naracija, če je malo bolj natančen, kot sem bil prej, ne, pa, bi rekel, da se ta neoliberalna naracija, kot kaže v dveh oblikah, v akademski, ne, ima že akademsko obliko, ne, ima pa tudi skrajno prostaško obliko, ne, v temu žurnalizmu, ne, kakršne so finance. Zdaj, kakšna je akademska, ne, je artikulirana, ne, govori, recimo, tukaj bi jaz opozoril, pač tele izhajam pač iz del Marka Jakliča, Jaža Hribernika in Urbana Vehovarja, njihovih prispevkov, plačo pogled v zborniku Neosocialna Slovenija. In tam recimo govorijo oni o slovenskem tradicionalnem preživetvenem modelu, ne, ali pa vzorcu, ki je nastal za zlomom feudalizma v slovenskih deželah konec 18. stoletja, v katerem posamezniki s pomočjo raznovrstnih družbenih omrežij, od družin do političnih strank, v svojem ekonomskem delovanju zmanjšujejo tveganja. S tem pa oni pač kritizirajo gradualistični model slovenske tranzicije, ki da je sicer omogočil nekak prehod iz socializma v kapitalizem, začasno omogočil zavidljivo gospodarsko rad, ampak je zaradi blokiranja razvoja tržnih odnosov pomenil razvojni zastoj v slovenski družbi. Ne. Opozarjajo pri tem na odsotnost demokratične tradicije na slovenskem. To bila vedno samo fasada, recimo. Ne. To demokracijo se oni vedno predstavljajo samo nekaj, kar je kot avtonomna sfera strogo ločena od ekonomske sfere, jasno. Ne? Govorijo pač o sistemski korupciji, nenaklonjenosti podjetništvu, recimo, v dolgem le long tour, recimo. Paktiranje večine prebivalstva s kratnimi oblastniki, ne glede na to, kakšni so, kakšne barve, zelo lahko so fašisti. Pa se vseeno, ne? Samo za zameno za določen pač družbeni standard. Ne? Zdaj, vulgarnejši narativi neoliberalnih si poznamo, ne? Včasih slovenski gradualizem govori o njem tudi kot o nacionalnem socializmu. Ne? Zagovarjajo teza, da v Sloveniji sploh ne obstaja pravi kapitalizem, ne? Ampak pajdaški kapitalizem, ne? V katerem svobodno gospodarsko pobudo zavirajo, ovirajo vplivne naveze med politiki, nesposobnimi gospodarstveniki. In kaj oni naredijo? Oni modno pihovanje lažnega konflikta med delavci javnega generalnega sektorja dopolnajo z umetno ustvarjenim generacijskim konfliktom. To je v bistvu njihov pomemben prispevek, ne, z katerim obstaja tudi zelo pomembna zgodovinska naracija. Zato je pač zelo nevarno. Ne. Pač oni pravijo, mislim, če berete članke, ne vem, Alojza Ehana, Mihe Macinija, Petra Franka, Rada Pezdirja, mene žal, mislim, ne, mogoče bi rekel, da ni vredno pač omeniti avtorje, ampak je pač. Oni ustvarjajo politiko, mislim, to niso samo kolumne, imajo svoj odraz v zakonodaji, pač oni so v bistvu, ne, ideološke moči tega Valerja, ki je trenutno pač lomasti po Sloveniji in ga je pač nihče ne zaustavi. Tako da se ne smemo sramovati, da smo dogovorili pač o teh tekstih. Skratka, govorijo pač, da je starejša generacija se fino predskrbela z varnimi zaposlitvami, po ceni prišla do nepremičnin, medtem ko svojih razvajnih in zafrustriranih otrok, ne, ki zdaj, ne vem, mečejo, ne vem, kamne, jajca v parlament, ni vzgojila v podjetniškem duhu. Če bi bilo pa super, mislim, ne. Bi bilo pa fino, ne. Zdaj, ta narativ, recimo, ima tudi terapevtske ambicije, ne.
recimo ostale, recimo paradigma konzervativna, ne vem, Jože Dežman je probal z svojimi skupinami za pomoč žrtvam komunističnega nasilja, pa je bilo to, to če je ozek krok neke skupine, ne, tukaj pa postane objekt cela družba, ki je v bistvu nekako obolela, mislim, ste z nekim egalitarnim, prost egalitarnim sindromom, zaradi katerega pač nazaduje. Ne. Veliko bolj ambiciozen je ta, mislim, ta projekt. In potem, mislim, tukaj mogoče pisati še live članke, ne, verjetno, za vsako situacijo, kaj se ti zgodi na bencinski pumpi, mislim, da, mislim, je berljiv in pač v tem smislu pač ideološko, mislim, dober, mislim, ideologija. Da se, mislim, da se interpelira, no, da to stvar dočim v zgodbe o domobranci, ki je v jih žalostnih zgodbah, ne vem, ne. Mislim, se je težko bi, jaz mislim, rekel, zelo eno, mislim, pa zelo, mislim, poenostavljam teorijo ideologije, njene mehanizme, njene moči interpelacije, no, ampak pač nekako vidim to zadevo pač v tej smeri, ne. Zdaj, za neoliberalce, kot sem rekel, ni toliko pomembno, kdo so bili agenti neadekvatnega slovenskega razvojnega modela. So bili, lahko so bili, mislim, krščanski socialisti, mislim, katoliki, komunisti, pač vse vseeno, ne, v zadnji instanci pač, so zavirali razvoj normalnega tržnega gospodarstva, v katerem so družbene neenakosti pač koristne, mislim, so dobra stvar. Mislim, to je tudi neki veliki njihov ideološki preboj v zadnjem desetletju, mislim, kot je znano. Ne. Ker za spodbujanje k tekmovanju in konkurenci po njihovem mnenju vodi k napredku, ki po zadnji instanci pač ne bi bila korist za večine ljudi. Ne. Zdaj, seveda, ne, ta njihova, njihovi predigmi je treba in mogoče postaviti, ne vem, nasproti temu in Marksa, ne vem, ne, in teorijo svetovnih sistemov, ne, ki jo sicer, če jo resno pač teoretsko primerjamo, ne, nista pač popolnoma enaki, imajo svoje razlike, svoje. Ne gre za isti pristop, za isto metodo, pač vzamemo pač Marksa, ne vem, ali pa Brodela, ali pa Wallerstina, pa kljub temu, ne, če bi bili prisiljeni nekako nek abstrakt dati o tem, kaj meni jo Marks, Brodel in Wallerstin o kapitalizmu, če bi mogli dati v en stavek, ne, bi rekli, kapitalizem je korupcija. Brez korupcije, brez navezave političnih elit in gospodarstva, kapitalizem enostavno pač ni mogoč. To ni neka anomalija, to je pogoj v bistvu njegovega zgodovinskega obstoja. To nam pove, velika epopeja Brodela, ne vem, materialna civilizacija, ne vem, to nam pove v bistvu tisto poglavje v kapitalu, o tako imenovani prvobitni akumulaciji. Ne. Na te točke prihajam k jedru problematike, ki bi danes izpostavil. Ko neoliberalci govorijo o preživetvenih strategijah, korupciji in tako naprej, ki detektirajo v dolgem zgodovinskem loku, sto detektirajo pač prave fenomene. Ne. Vendar od njih abstrahirajo razredna protislovja, ne, in svetovne neenakosti. To tukaj zgine. Preprosto, ne. Skratka, poskušal bom jaz le podati historično, materialistično analizo teh, teh fenomenov, v okviru katerih bom obravnaval tudi zgodovinski fašizem, ne. Pač, torej njegovo zgodovinsko vlogo pri razvoju in družbeni funkciji teh preživetvenih strategij, ne. Govoril bom, kot sem napovedal, ne, o fašizmu, ne, kot o, kva, mislim, kot o sistemskem gibanju in njegovemu projektu, kvazi protikapitalističnemu projektu. Ne. Zdaj, tukaj, da to pojasnim, moram pač, izhajam seveda iz teorije svetovnih sistemov in moram pač pojasniti pač nekaj konceptov. Ne. Zdaj, te teoretiki, ne, so razvili koncept, kde osnova je koncept antisistemskih gibanj, ne, pri katerih pač so mišljene tiste družbene sile, ki so na različne načine upirale vsakokratnim oblikam utrditve kapitalizma kot svetovnega sistema. Ne. Zdaj, te avtori so s tem tako širokim in inkluzivnim konceptom želeli poudariti, da so imela protikapitalistični značaj tudi tista gibanja, ki so po svoji organizacijski strukturi, ne, pa po programih močno razlikovala od klasičnih delovskih gibanj, ki so imela že od začetka zelo jasno protikapitalistično orientacijo. Recimo, protikapitalistična gibanja so samo tista, ki ne vejo, da to so. Recimo, klasično, tukaj treba prebrati ono poglavje v Wolfovih kmečkih vojnah, ko govori o Kubi, Castrovo gibanje. Mislim, Fidel Castro ni komunist, ne, pač on je kot, v bistvu njegove pozicije so pač domoljubne, narodno osvobodilne, da bi spravil Kubo iz tega kolonialnega položaja. Wolf nazorno pokaže, ko je komunistična partija, v resnici še kako dobro integrirana v družbeni establishment bastiste in niti slučajno ne uporablja antisistemske funkcije. Ne. Zdaj, ko Castrovemu gibanju, ko so spet vzeti oblast, na en točki gotovi, jaz mi smo pa komunisti. V bistvu, mislim, delamo to, kar bi mogla delati
komunistična partija. Ne. Skratka, ta koncept proba zauzemati zelo različna gibanja. Ne. In nasled tudi opozarja, da ne smemo pač pa, takoj pasta identiteto, ne moramo takoj zaupati ne, temu, kaj gibanje samo o sebi govori, ampak to, kar dela, pač, kar je pač klasična Marksova iz nemške ideologije. Treba pač narediti distanco, pač to je naloga teorije. In da ta koncept stoji za tem, preprosto. Ne. Te avtori so, kar je za me pomembno, ne, antisistemska gibanja opredelili tudi odnos do sistemskih sil, ne, kot agentov akumulacije kapitala. Ne. Zdaj bi tle poudaril razliko med sistemsko silo, ne, pa sistemskim gibanjem, kot bi rekel. Sistemska sila, ni, sile niso preprosto gibanje. Recimo, gibanje bi bilo recimo osvobodilna vojska vietnamskega ljudstva, Viet Cong, predtem Viet Minh. Ne. Zdaj, imperialistični stroj, s katerim se pa oni soočajo, ne, je pa, je pa sistemska sila, ne, kapitalistična. Ne. Ni preprosto gibanje. Ne moremo recimo vojni kompleks, ki obsega univerze, raziskovalne inštitute razumeti kot gibanje. Ne. Pač pa gre kot nek korpus, kot nekakšen blok, kot ne, mislim, res silo. Ne. Zdaj, gibanje ne, je pa manj od tega, ne, ker ni na oblasti, ne, ima svoje alternativne institucije, ne, ampak se nemalokrat soočajo za tako silo. Recimo. Tako da tukaj bi jaz predlagal, da pač na neko pazljivost, da napravim neko razliko, ker kot bom kasneje govoril, ne, mi danes težko govorimo o političnih strankah kot gibanjih. Ne. Skušamo tudi pojasniti, kot to, da stranka ne, niso gibanja. Ne. Zdaj, za to problematiko, ki jo zdaj tle razvijamo, ne, odločilnega pomena, da mnoga antisistemska gibanja ne, na neki točki nehajo biti, recimo, za tvoje birokratizacije, ne, antisistemska zares. Ne. Niso več ovire. Ne. In avtori, recimo Wallerstein, Rigi, Hopkins in še drugi, ne, omenjajo s klasične sindikate, komunistične stranke, socialistične, socialdemokratske, ki se pač odpovejo svojim programom, so okostenile, zbirokratizirane, nedostopne do ljudskih množic, do njihovih realnih potreb, recimo. Ne. Zdaj, mislim, da nam te konceptualizacije omogočajo govor o zgodovinski epizodi fašizma v konfrontaciji, v kontekstu konfrontacij med sistemskimi in antisistemskimi silami. Ne. Zdaj, tako bom jaz podal definicijo ne, sistemskih sil, ne, kot tistih frak, mislim, sistemskih gibanj, ne, da so to tiste, kakšno fašizem je, pač, po moji tezi, ne, da je to tista frakcija sistemskih sil, ki je deklarativno nastopila proti kapitalizmu, ne, dejansko pa je v političnem smislu pomenila njegovo utrditev, kolikor je zavrla, zatrla, ne, ali pa nadomestila resnična antisistemska gibanja. Ne. Zdaj, teh sistemskih gibanj, ne, kot bom jaz malo pršel, do tega je bilo več. Fašizem ni bil eden od njimi, eden, samo, mislim, je bil eden izmed njih, vendar imel med njimi pač poseben položaj. Zdaj bi pač probal opisati, ne, v čem je fašizem sistemsko gibanje. Ne. Gremo bolj konkretno osnovo, samo zgodovinsko materijo tega fašizma. Na to vprašanje bi odgovoril s pomočjo enega zadnjih tekstov britansko-indijskega historično-materialističnega teoretika in analitika Jairusa Banerjija, ki je v eni, mislim, da v zadnji številni veliki revije Historical Materialism lani objavil vodno študijo v delo Arturja Rosenberga Fašizem je zames mudra. Zdaj čistko, Rosenberg je bil vodilni zgodovinar nemške komunistične partije, v 20-ih gibanj. Ne ga mešati z Alfredom Rosenbergerem, tu pa je ideolog rasizma. Pač Artur Rosenberg, o njem govorim. Artur ne je bil, pripadal je pač levici znotraj nemške partije, ne, je pač to kot Karl Korš na neki podobni liniji je bil, ne, pač leta 27, ne, v kontekstu frakcijskih bojev v Svetski zvezi, ki so priskočili na nemško partijo, pač izstopil iz stranke, tako je proti stalinizaciji in vse te zadeve, v to ne bi šel. Ne. Tako razlaga, Rosenbergova razlaga fašizma je bil ta, da fašizem izhaja iz konzervativnih gibanj konc 19. stoletja. Zdaj, njegovo novost v 20. stoletju pa je pojav strankarske vojske. Ne. Tako ključna značilnost mobilizacije pa je antisemitizem. Ne. Don se zdi to, mislim, to tezo pač Banerji prevzema. In don se zdi pač to poudare potročje samoumeven, ne, pač da je antisemitizem tista ideologija, ki je ključna za fašizem, pa ni vedno ni bilo tako, ne. Socialdemokrati in komunisti so imeli s tem velike probleme, ne. Niso imeli odgovora na to nacistično propagando, ne. Težko so to analizirali, ne. Še manj so se pa lahko sprijaznili z dejstvom, da je nacizem lahko nas je vezal zelo hitro gene plasti ljudskih množic, ne. In tega dejstva niso vse le radi priznavali in to je bila kar tudi njihova
zelo pomembna napaka. Ne. Zdaj, Banači po tem ključu tudi danes markira fašistična gibanja, ne, ki mu sve s kampanjami sovraštva proti manjšinam ali raznim skupinam mobilizirati zelo velike množice ljudi. Ne. On recimo, ko je velik poznavalec in analitik, zlasti govori o indijski situaciji in tamkajšnji recimo hindujski stranki, ki se imenuje Sangh Parivar, katere glavni in tako kot edini program je pač skratka borba proti islamu, islamofobija. Pač v Indiji, ampak veže nas je pač ogromne množice ljudi, ima velik potencial. Zdaj bi rekel, da antisemitizem ne, ni zadostni pogoj, ne, ki utrdil fašizem v Evropi. Ne. Antisemitizem je bil v raznih konzervativnih gibanjih od 19. stoletja prisoten v vseh evropskih državah. Ne. Na politično prizorišče, če damo nek marker historični, je to jasno slavna, neslavna Dreyfusova afera v Franciji. Ne. Ampak najboljši primer, ne, kjer igra antisemitizem za neko gibanje, tako rekoč ključno recimo vlogo, kjer lahko glavno ponuja samo to, ne, je pa gibanje v carski Rusiji, ki ima skupno ime Črna stotnija. Oziroma v ruskem originalu je to Črneja sotnja. Ne. Ki je bilo osredotočeno izključno na antisemitske pogrome, ne, in razbijanje socialdemokratskega delovskega gibanja. Pojavilo se v času prve ruske revolucije leta 1905. Bilo je povezano z carskim režimom, ne, in socialni demokrati so imeli takrat ruski, ne, mislim, velikanske probleme, ker se jim lahko zgodilo, mislim, vedno je bila grožna v tistem času, da bi lahko njihove manifestacije, demonstracije pa se sprevrgli v protižidovske pogrome. Ne. Ta motiv recimo je tudi najdel svoj odsev v kasnejši literaturi, zgodb, mislim, sovjetski in v umetnosti, recimo že v romanu takim od Ostrovskega, ne tako slabom, kako se je kalilo jeklo, ne, so upisani te protižidovski pogromi, kako pač tolpa, mislim, drhal, ne, ko se da spet pač tako govori, ne, vdre pač v židovski del odese in pač pobija, požiga ropa, posiljuje in tako naprej. Tudi v Eisensteinovi, recimo, oklepnici Potemkin, imamo tisti moment, ko pač meščani odese zvejo, da se je pač na tisti križarki zgodil mornarski upor, kaj bomo zdaj naredili, ne. Pač Eisenstein v svojem kadru tam prikaže pač nekoga, ki mu ne vidimo obraza, samo brke, ne, podani v mrak, ne, pa dejmo žive, ne. Sicer tam je pač zelo romantično prikazano, ne, kako vsi pa dejmo peš trano, veš, ne. Pač zadeva je pač romantizirana, ne, ampak pač to je bil takrat realen politični problem v tistem času, kako se s tem borite. Pa kljub temu, ne, je zanimivo za to črno-sotnsko gibanje, ne, da se ni povezalo z alternativnim, skrajno reformističnim prorežimskim delovskim gibanjem, ki je istočasno obstajalo v carski Rusi, oziroma ni bilo, ni se neposredno z njim povezalo, recimo, to je bilo gibanje ruskih tovarniških delavcev, Popa Gapona, pa še eni poskusi nekega Zubatova prej, ki so želeli pač med neko sindikalno gibanje, ne, ki pa bi bilo eksplicitno protirevolucionarnim akcijam, prorežimsko, skratka, tako, tipično pač sistemsko gibanje pač v tej prvi dni, ne, ne prije do te povezave, ne. Zdaj, črne stopnije tudi v ruski oktobrski revoluciji, ne, in februarski revoluciji ne igrajo pomembne vloge, niti niso najpomembnejši, recimo njihovi člani, kasneje niso pomembni člani v belogardističnih enotah, recimo ne igrajo pač pomembne vloge, ne. Vse stvar, ki je zame pri fašizmu zanimiva, ne, in fascinantna, ne, da je fašizem z razliko te gibanj, ne, bilo sprejemljivo, ne, tudi za gibanje politične režime, ki so obstajali recimo v narodnih skupnostih, da tako rečem, ne, katerim fašistično gibanje ni ravno obljubljalo lepe prihodnosti, ne. Zdaj, nikjer ni mogoče tega paradoksa v tistem času bolj opazovati, ne, kot na primeru Jugoslavije, ne, kjer imaš ti gibanje recimo na slovenskem, recimo, imaš skrajno desno katoliško študentarijo, ki ima svojo revijo Straža v Viharju. Potem imaš gibanje ustašev, pač financirano iz Italije, urijo se na Mađarskem pod Hortijem, ne, in potem imaš v Srbiji pač fašistično gibanje pač ljotičevcev, ne. Zanimivo je, ne, da oni zelo posnemajo fašistični model organiziranja, ga hvalijo, vsi se jaz so antisemitska, ne, ampak med sabo so si konkurenčna. Zdaj, edino
to, zaradi česa se oni lahko sporazumevajo, jih je mogoče privedeti pred sabo, zato ker so v določenem odnosu do določenega modela, ki se je takrat razvil v Italiji in v nacistični Nemčiji. Ne? Zdaj, njihove specifičnosti, recimo srbofobija na strani ustaštva, recimo na strani Ljotičevcev proti Hrvatstvu, proti Albancem, to so skrivnosti, mislim, to so stvari, ki so njihovi lastni problemi, nimajo nekega univerzalističnega značaja z nekim, ne vem, pan veliki kroatizmom ne more, mislim, je težko zmobilizirati celotno, mislim, hočem reči, samo iz tega, iz nekega lokalnega, obskurnega, recimo, ne vem, ideologije, problema, ne, je težko stvariti neko univerzalistično ideologijo, ne, ki bi lahko povezala celotno Evropo v nekakšen sistem, ne. Kljub temu, ne, se vrnem nazaj, ne, da bomo mi antisemitizem, ki je prisoten povsod, ne, do ta pač bi jaz nekako vendarle skušal zgovarjati tezo, da pač ta ne zadostuje. Ne. Zdaj, tukaj moramo odgovarjati, zakaj je bil fašizem spremljiv za tako različna gibanja, ki so delovala na različnih teritorijih, ki so si bila med sabo konkurenčna in tudi izrazito antagonistična. Ne. Zdaj, odgovor nam poda, zdaj, recimo, kratka skica, kratki kurs, ne, socialne zgodovine na evropski periferiji. Zdaj, razvoj kapitalizma na periferiji temeljito razmajo pod starodavne politične in ekonomske ustanove. Ta proces ima dolgo zgodovino, sistemske teorije govorijo nekako že, markirajo začetek tega procesa v 15. stoletje, ne, ampak sam se bom koncentriral na 19. stoletje. Ne. To je čez velikih izseljevanj, čez oceane, čez agrarnih kriz, krize nezmožnosti preživetja na zemlji, če pa že životarjenje in take stvari. Industrija se sicer razvija, v srednji Evropi pa Rusiji obstaja in se razvija industrijski centri, ampak te ne morajo nikoli potegniti za dosti industrijske delovne sile. Niti ne more pač ta industrija oziroma ta gospodarstva, ki se razvijajo v moderne narodne gospodarstva, ne morejo pač transformirati svojega agrarnega sektorja v moderno kapitalistično kmetijstvo. Ne? Zdaj, razvoj industrije je poglaviten znanilec kapitalizma, ki v mestnih središčih poraja tudi moderne in adekvatne oblike odpora. To je moderno delovsko gibanje, kjer pač jasno prednjači nemški prostor in kjer prija do ustanovitve prve moderne politične stranke, te nemške socialdemokratske. Ne? Značilnost teh delovskih strank je, da so šitke na podeželju, ne? Ampak to še ne pomeni, da se tudi tukaj ne, in v polurbanih središčih ne pojavljajo odpori proti kapitalizmu. Ne? V srednji in južni Evropi je tukaj je tako gibanje katolicizem, ne? Ki ga spodbudi enciklika Rerum Novarum papeža Leona 13. Ki je mogoče razumeti kot odgovor na socialdemokratsko rešitev socialnih vprašanj tistega časa. Spomembno razliko seveda. Ne? Socialna demokracija je takrat revolucionarno gibanje, ne? Ki sicer v Nemčiji sprejema taktike parlamentarnega boja, verjame, da se da s parlamentarno demokracijo nekaj doseči, ne? Vendar je jedro njenega programa prehoda v socializem. Ne? Prav tako se ne odpoveduje revoluciji. Pač na predvečer prve svetovne vojne so socialdemokratske stranke napravile načrt generalne stavke, ne? Ki bi preraslo v revolucijo, če bi do vojne prišlo. No, to jim ni uspelo, ne? Ampak poanta je vseeno tem socialno-demokratski koncept ključen za tisti čas je razredni boj. Ne? Odprava izkoriščevalskih razredov, ne? Medtem ko je katoliški koncept tistega časa opomiranja antagonizmov med razredi, vendar v okviru take družbene ureditve, kjer bi bili sodobi človekovega dela, ne? Bolj pravično razporejeni. Ne? Tako je nastala katoliška doktrina novega korporativizma takrat. Ne? Ideologija sodelovanja med stanovi je planina značilnost. In ta etologija je bila zelo močna. Ne? V slovenskih deželah se je z njeno pomočjo prišlo do velikega aktivizma in se vzpostavi zelo poskus alternativnega ekonomskega modela, zadružništva, kreditnih zadrug, iz katerih nastaja tudi prvi moderni denarni zavodi pri nas. Ne? Z njeno pomočjo počasi nastajajo socialne ustanove, ki so nekakšni prototip moderne države blaginje, le da nastanejo nekako grassroots, ne? Mislim tako, res nekako nastajajo od spodaj na vzgor. Ne? Kljub temu, da država kasneje, ne, avstrijska monarhija jim daje zakonske okvire, obstajajo zakoni o zadružništvu, to niso recimo ilegalna gibanja oziroma ilegalni pač poskusi. Ne? Te doktrine se je v tem času reklo krščanski socializem, ne? Ki mu v skladu s prej predstavljeno konceptualizacijo odpravi tudi kvazi protikapitalistični projekcije, ne predvedeva ne v teoriji in ne v praksi. Ne?
odprave izkoriščevalskih razredov. Ampak to še ne pomeni, ne, da je mogoče to gibanje vnaprej imeti za reakcionarno. Ne. Mislim, to bi tlele povdaril. Ne. Katolicizem recimo ne se tradicionalno pač pri nas smatra kot nekaj nazadnjaškega, liberalizem pa kot nekaj naprednjaškega. Ampak katolicizmu političnemu v tem času je uspelo družbene neenakosti politično konceptualizirati in vključiti v politiko vse posredno kmečke množice, ne, ki prej v bistvu zgodovinsko niso obstali in za katere se slovenski liberalizem v tem času 19. stoletja malo bridal. Ne. To je socialna demokracija, takrat tudi, ki se oblikuje pri nas po nemškem modelu, ne, takrat relativno šipka, ampak tudi ona poskuša organizirati neke alternativne institucije. Ne. Sicer nima zadrug, takih močnih kot katoliška stran, ampak ima tele delavske, konzumne zadruge, to pomeni, da imajo delavci svoje trgovine, kjer lahko po ugoden način pač nakupujejo lahko neke oblike samopomoči. Ne. V tistem času, recimo, zaradi neobstoja ali pa če sem bolj točen, zaradi slabe razvitosti ustanov socialne države, politične stranke, ne, lahko obstajajo samo kot gibanja. Ne. Zlasti pač v tej kontinentalni Evropi. To je drugače kot danes, to je velika diskontinuiteta. Ne. Te stranke organizirajo alternativne oblike izobraževanja, društva, socialne storitve in celo do neke mere neke delujoče ekonomske modele. Tudi, ne. Mislim, tako mana kmečka in delovska kultura ste nastali prav, mislim, ste izumljeni v tistem času. Ne, zaradi tega, pač kot rezultat gibanja. Ne. Zdaj, obe kulturi, ne, te so nastali v pogojih relativno nizkih standardov demokracije v tistem času, ker ne obstaja univerzalna in splošna volilna pravica večinoma. Ne. Recimo, tudi nemška socialna demokracija je bila v Bismarckovi dobi recimo komaj tolerirana. Marksisti niso imeli dostopa do univerz. Ne. Tako proizvajanje teorije je bilo takrat sestavni del delovanja političnih strank. Ne. Tako recimo Kautsky napiše svoje slavno agrarno vprašanje, ne, ki je res debel špeh, ne, ki ima grafe, cifre, noter, ima teorijo. Ne. Je to delo hkrati tudi programski dokument nemške socialne demokracije. Ne. Zdaj, pa če vendarle grem nazaj do tega političnega katolicizma, zdaj tukaj nimam časa, prostora, ne, ne vašega potrpljenja, ampak vseeno bi rekel, ne, da se socialistične revolucije, ne, brez prizadevanj političnega katolicizma pač pri nas v našem prostoru ni mogoče predstavljati. Največji revizionizem v bistvu v našem prostoru, če sem strok, mislim, je v bistvu mislim, revizionizem pač katolicizma, kolikor ga še pri nas je, njihove inteligence, njihovih intelektualcev, ki so popolnoma odrekli svoje lastne zgodovine. Bolj kot kdorkoli drug. Zdaj, če nadaljujem, ne, oktobrska revolucija, ne, postavi bistveno nove standarde za antisistemska gibanja. Ne. Procesi, ki so zno povezani, ne, se zaključuje v času kolektivizacije in industrializacije, ne, so dejansko pomenili odpravo ključnih izkoriščevalskih razredov nekdanje carske Rusije. Skratko, uspela mi je to očitra socialdemokracija, kar se socialdemokraciji prej ni srečilo. Skratko, res bolševikom uspe izkoreniniti plemstvo, buržuazijo in celo, to je sicer sporno, problemsko kulake, ali je to dejansko bil razred po nastanku novih gradnih kapitalistov ali ne. Ne. Skratka, bolševiki recimo ne vzpostavijo predvsej bolj militantno in centralizirano delovsko gibanje, ne, tako v lokalnem kot v lokalnem pogledu. Zdaj, nemške socialne demokracije, ki je s pomočjo desničarske solidoteske leta 18, ne, pripomogla koničenju nemških gibanju svetov, ne, stvari korpsi, ne, recimo tako ne moremo več razumeti v tisti zgodovinski situaciji kot antisistemskega gibanja. Ne. Ampak kljub temu, ne, je treba upoštevati, da je nemška socialna demokracija zlasti svojim sindikalnim delovskim gibanjem v tem obdobju 20 leta, ne, do gospodarske krize izbojevala velike zmage za delovski razred. Ne. In na koncu, ko je prišel do krize, ni hotela recimo, ne, sodelovati pri rušenju socialne države, ne, kakršna je takrat recimo obstajala, ne, kot je terjal vele kapital. Ne. In v tem je mogoče vendarle bil njen antisistemski moment. Ne. Zelo drugače, v polni diskontinuiteti v današnjem času. Ne. Zdaj, v kakšnem odnosu do teh sistemskih in antisistemskih gibanj je tedaj bil fašizem? Ne. Prej sem rekel, da antisemitizem in šovinizem ni zadostni pogoj fašizma. Ne. Kaj pa je dopolnilo? Ne. Zdaj, kaj je zares napravilo, mislim, fašizem privlačnega za široke ljudske množice? Preprosto, če rečem, ne,
precejšnji meri ne, je dejansko fašizem črpal iz praksne ideologije velikih sistemskih in avtentičnih antisistemskih gibanj. To črpanje, parazitiranje bi lahko rekel, ne, bi bilo seveda močno razvidno na izjavljalni, skratka propagandni ravni. Lahko bi pa rekli, lahko bi rekli identitetni ravni, ne, pač rdeča zastava, ne, pri nemških nacistih, ki pač dodaš kljukast križ. Ne. Vendar ni ostalo samo pri tem, ne, imelo je tudi konkretne materialne učinke za reorganizacijo evropskega gospodarstva, ne. Ni šlo tukaj samo, recimo, da bi lahko enostavno to odpravili kot nekakšen blef, recimo, kot nekakšno sleparijo, kar je pač bila uradna linija kominterne, kako razlaga Dimitrov, pa pol drugače, bolj kompleksno, pač razložito ljati reče, ne, ne, dejansko pač za delovski razred, ne, je nastop fašizma na oblast in ne pomeni določene izboljšave. V tej smeri, v tej liniji poskušam to zadevo pač razlagati, ne. Kratka, italijanski fašizem je, recimo, dobesedno prevzel idejo katoliškega novega korporativizma, ne. Nemški fašizem, ki sebi rekel nacionalni socializem, ne, je pred prevzemom oblasti zagovarjal nacionalizacijo. Pogrom nad kapitalističnimi špekulanti, odpor proti svetovnemu kapitalu. Figura žida, ne, tukaj je, to je zelo pomembno, ne, so propagandi zlije z figuro kapitalista. Ne, in ustvari neko zelo enostavno, preprosto naracijo, skratka, finančnega kapitalista, ne, ki davi kreativne delovne ljudi, tako delavce, kot kmete in poštene podjetnike. Ne. Tako nemški nacizem nadalje propagira brezrazredno družbo, ne. Romantizira nemškega kmeta, se zavzema za brezposelnega delavca, razočaranega veterana prve svetovne vojne. In vse to je dovolj dobro znano. Ne. Nacizem v svoji doktrini izoblikuje narativ o kapitalizmu in socializmu. In pri mobilizaciji kmečkih in delovskih množiš, ne, zlasti kmečkih, mislim, je uspešen. Ne. In nacistično stranko, ja, voli na milijone delavcev, recimo. Ljudi, ki so nekoč bili delavci, pa so potem bili brezposelni. Nacizem, ki prevzema oblasti, kot Zon Rettl tukaj opisuje, ne, uvede nekakšno plansko gospodarstvo, ne, štiriletni plan. Ne. Upelje velike delovne projekte in začne z novim oboroževanjem, kar odpravi brezposelnost. Ne uvede nacionalizacije. To je jasno, niti ne širi recimo ustanov, nemški fašizem, ne, ustanov države blaginje. Zdaj, nekateri sodobnejši raziskovalci nacizma celo pozarjajo, da nacisti začnejo privatizirati nekatere prej obstoječe iz Weimarske Nemčije ustanove države blaginje. In to na tak način, recimo, da socialne pomoči postanejo kot del organizacije nacistične stranke, recimo Winterhilfe, recimo, probajo, niso več breme proračuna, ne, državnega, ne, ampak postanejo stvar dobrodelnih organizacij, v katere morajo ustanovi, recimo skakar delavci, kmetje in podjetniki, pač tako rekoč prisilno, ne, iz svojih dohodkov prispeva. Ne. Tako da obstaja tudi zelo, res pa na prvo žogo, recimo, ne, v tej smeri, recimo, interpretacije, ne, povezave med neoliberalizmom in nemškim fašizmom. Ne, v to ne bi šel, mislim, s to interpretacijo, tako enostavno pač se ne strinjam, pa na njo ne pristajam. Ne. Ker gre še za eno preveč pač lahko usporednico. Ne. Ampak odprava brezposelnosti takrat pač ni bila mehna stvar. Ne. Za milijone ljudi, kljub temu, da so dobili, ne vem, nemški delavci in dosti višji tovarniški režim, večjo delovno disciplino, daljšan delovni dan, kar je avtomatično pomeni pač nižja mezda, to če je bila nominalno lista, recimo. Ne. Poudaril pa bistvo, ne nemški, ne italijanski fašizem ne odpravi ta, nik ne poskuša odpraviti izkoriščevalskih razredov. V tem je temeljna razlika z režimom, s komunističnimi režimi, recimo z stalinskim režimom v takrat v Sovjetskem zvezu. In paradigme totalitarizmov, tak in drugačne, pač to razliko mistificirajo, mislim, jo napravijo za nepomembno, oziroma se ne morejo s svojim aparatom, tem ideološkim ali konceptualnim, se ne morejo pač dotakniti. Ne? Zdaj, še pomembnejši, ne, je recimo tukaj italijanski fašizem za periferne režime in gibanja v južni in srednji Evropi, ne? Se kaže, kot spremljiv prav zato, ne, ker se je zdel kompatibilen s katolicizmom, ne, ki je del tega novega korporativizma, kot sem pojasnil že prej, širil že desetletja. Ne. V praksi je bil fašizem zanimiv zato, ker je ustvarjal tist, da lahko prenovi stagnirajoče oblike zadružništva, ne, s pomočjo avtoritarnih prijemov, ker oblike zadružništva, kooperativ, ki so bili rezultat, kot sem rekel prej, sistem teh prizadevanj raznih gibanj iz 19. stoletja, ne, jih zelo udari gospodarska kriza. Ne. Zdaj, postavlja se vprašanje, ali jih rešiti.
na kakšen način, ne, in obstaja jo v stari Jugoslaviji, recimo, ne, kraljevi režim, recimo, ne, oziroma v njihov prorežimski premijeji, kakšen, recimo, Milovan Stolodinovič, ne, si mislijo, ne, če bi v Jugoslaviji uvedli politiko bolj trde roke, bolj avtokratski režim, ki bi bolj podoben Mussolinijev, vemo, ne, bi mogoče nekako bilo lažje prenoviti državo in ne nazadnje tudi rešiti, ne, ta sistem. Pač uvedli bi pač neko obliko korporativizma, ne. Tako fašizem se pojavlja kot nek razvojni model, kot nek model, ki ne bi rešil to situacijo, ne. Na drugi strani je nemški nacistični režim, ne, bolj kot ideolog, mislim, vpliva na istem teritoriju, ne, predvsem prek gospodarskih povezovanj, ne, in neposredni vojaški pomoči Frankovim nacionalistom. Te šlo je za prizadevanja, ki so se v drugi polovici 30-ih let išla v protikomunističnem paktu, ne, ne nazadnje po trojni vojaški zvezi. Ne. Zdaj, s konceptualnim aparatom teorije svetovnih sistemov mogoče reči, da je fašizem v 30-ih letih v Evropi se razvil v sistem, ki je prevladal na evropski polperiferiji, ter predvsem vezati nase v ideološkem, gospodarskem smislu številne periferne države. Ne. Do leta 1941 poveže praktično celotno Evropo, vključno z neutralno Turčijo in Švedsko. Turčija je pomembna zaradi bombaža, Švedska zaradi jekla. Ne. In ta gospodarski sistem, ki je v bistvu administrativno, glede menedžiniranja, ne, deluje zelo kompleksno. Ne. Deluje recimo bodi si preko aneksij, preko raznih kolaboracionističnih režimov, ki imajo zelo različne statuse med sabo. To je kompleksno, ampak vendarle, ne, deluje kot dobra gospodarska mašinerija, ki se potem sooči z Sovjetsko zvezo, ne, in Veliko Britanijo, ZDA pač v Afriki, ne. Kaj pri tem zelo fascinantno je, ne, dejansko, ne, protifašistični, mislim, proti hitlerijanskim silam, ne, kot je Sovjetska zveza, ZDA, Velika Britanija, ne, prekleto dolgo časa so rabili, da so porazili pač to mašinerijo, kljub temu, da so te države, dežele kot Britanija, ki je še vedno imela svoje kolonialno gospodstvo v Indiji, ZDA, Sovjetska zveza, velikanske notranje rezerve, ne, rabili so veliko časa, mislim, da se je pač to, da se je ta sistem pač porazilo. To je bila recimo, to je bila močna, mislim, stvar, zelo trdna, ne. Zdaj prehajam, ne, v sklepni del tega svojega predavanja, ne. Podal sem ugotovitev, da je bil kvazi antikapitalizem bistvena značilnost fašizma v svoje epohi, ne. Kaj pa je danes, recimo, ne? Danes smo, kot nikoli ne nehamo poudarjati, ne, pač nekak priča razkroju socialne države, ne, pač nekako vsakdanjna fraza, ki je pač resničena. Zdaj, tradicionalne politične stranke v Evropi v veliki večini po svoji organizacijski strukturi, ne, in delovanju nasploh niti približno ne sledijo temu procesu, v veliki večini. Ne. Odpor proti kapitalizmu, ne, našega časa sicer pridobiva politične organizirane oblike v podobi raznih gibanj, ljudje pa so zlasti na evropski periferiji prisiljeni izumljati alternativne oblike ekonomske organiziranosti, da bi sploh lahko preživeli. V Grči, recimo, dobesedno obstajajo pač menjave, recimo, blago, za blago, mislim, take, ki obstajajo samo v kapitalu, samo kot metafora, da se lažje razlagajo. Ampak sila razmer ljudi brez dela, mislim, ne, brez služb, ne je taka, da pač ljudje, ki pritele na svojem vrtu, ne vem, korenje menjajo z ribičem, ki jame ribe, mislim. Dejansko take oblike ekonomije, mislim, se tudi že razvija alternativne, po čisti sili razmer, ne. Sem mogoče zelo enostavno to predstavo, ampak pač v tej smeri gre razvoj, ne. Da hkrati potekajo, ne, ostri razredni boj na ruševinah propadajočih ustanov te socialne države, ne. Najbolj izrazito so recimo gibanje študentov, ki zauzemajo fakultete, ne. Zdaj, Erik Wolf je v svoji zgodovini kmečkih vojn, v katerih je analiziral družbene pretrese v neevropskih družbah, pravzaprav govoril prav o tem, ne. Kako starodavne ustanove postajajo ostri teren družbenih bojev, ne, v katerih pa lahko slabijo tako napredne, kot tudi pač najbolj reakcionarne sile. Zdaj, Sašo Furlan je v svojem julijskem intervjuju za Objektiv poudaril, vse je bilo julija, mislim, da, ne, da se recimo, če sem se dobro zapomnil, da je nevarnost recimo fašizma, ne, predvsem v Grčiji, ne, da se kaže v tem, ne, ali mu bo uspelo prevzeti ali na novo oblikovati omrežja družbenih solidarnosti. Ne. Zdaj, s tem se strinjam, ne, z njegovo ugotovitvijo, ne, ampak upozarjam, da to ni dovolj. Ne. Zdaj, novodobnemu fašizmu bi moralo uspeti iz alternativnih oblik ekonomije ustvariti delujoče modele, recimo, ne, za narodno gospodarstvo. Zdaj, zgodovina
sistemskih projektov na periferiji, ki sem jih zelo na grobo orisal, ne malo prej, nam pove, da periferne, recimo predfašistične politične elite niso bile sposobne na podlagi alternativnih ekonomskih modelov le teh popolnoma, s pomočjo njih popolnoma preobraziti svojih gospodarstv, recimo. Ne. Fašizm je to recimo uspelo za neko obdobje. Ne. Seveda nočem reči, da ne obstaja perspektiva spodletelega fašizma, ne, ki bi se mu postrečilo zauzeti državno oblast, ne pa tudi recimo uvesti alternativni gospodarski model. Ne. Tak režim bi seveda prinesel in na primeru recimo Mađarske, ne, tudi prinese represijo, neverjetno nazadovanje na vseh področjih družbenega življenja. Zdaj ne zanika možnosti, da tudi take neuspele fašizme imenujemo fašizem. Kajti, če recimo rečeš upornikom oziroma gibanjem, ki se borijo proti takim režimom, ne se to pa v bistvu ni fašizem, to bo skrajno cinično. In v bistvu vicuozno, oziroma s tem ne bi nič pridobili. Ne. Želim pa samo povdariti, da je treba tle pač imeti naresti po teoretsko distanco, ne, da je treba tle pač pogledati, ne, treba povdariti diskontinuiteto, ki ločijo zgodovinski fašizem od sorobnih poskusov v današnjem času. Ne. Da je večkrat kolega Stipe Čurković, ne, iz Zagreba, iz tega inštituta za radniške studije, ne, da je velikrat pravilno povdarja, ne, da je največja napaka pri analizi fašizma, ne, omejevanje skratka na njegovo identiteto, ne, to, kar on o sebi govori. Ne. Danes imamo ogromno gibanj, ki neposredno prevzema identiteto zgodovinskih fašizmov, ne, zlasti njegov kič, glamur, znakov, značk, uniform in vseh teh stvari, vendar v praksi uporabljajo, upal bi se trditi, to je to stvar diskusije, ne, zdaj, drugačne oblike delovanja, mislim, koliko je znano, mislim, v neperifernih evropskih držav popolnoma, mislim, sprejemajo parlamentarizem, ne. Ne slišimo pa zelo glasno njihovih prizadevanj o nekem antikapitalizmu, ne, in o nečem temu podobnem, ne. Pa še en moment bi po opozoril, ne. Zdaj, jedrnim evropskim državam, torej njihovim političnim elitam, je bil nastanek nekih spodletelih fašističnih režimov na periferiji popolnoma spremljiv, recimo, kot jim je spremljiv Orbanov režim na Mađarskem, ne. Zdaj, problem bi nastal na tisti točki, ne, če bi se ti režimi povezali v enotni in antagonističen meddržavni sistem, ne. Ampak mislim, da obstoječe strategije fašistov zaenkrat pač neofašistov, nekakorkoli jih imenujejo, ne grejo v tej smeri. Ne. Zdaj, mogoče to prevelika spekulacija, v katero ne želim biti, ne. Lahko bi mogoče, ne vem, zdaj ta zadnji primer iz Amazona, Nemčija, prevzeli na model menedžeriranja Evrope, da imamo pač spodletele kvazi neke fašistične režime, ne, ki disciplinirajo delovno silo v novi industrializaciji Evrope, ki postane v bistvu dejansko cenjena delovna sila. Ne. Tega bi še mogli prijati, ne. V bistvu tukaj že preveč spekuliram, ko to govorim. No. Tendence razvoja bi mogoče kazale razvoj v to smer, tudi to je mogoče. Ne. Še enkrat bi poudaril, da odnos med naprednimi antisistemskimi gibanji, ne, in najbolj reakcionarnimi sistemskimi. Zdaj, antisistemska gibanja so zgodovinsko nastala in nastajajo, ne, kot odgovor na nasilje kapitala. Ne. Na to ne smemo pozabiti. Ne. Reakcionarna sistemska gibanja pa so bila reakcija na generične prakse, neuspehe antisistemskih in manj reakcionarnih, recimo, sistemskih gibanj. Zdaj, teorija totalitarizmih te odnose največkrat mistificirajo. Ne. Zato je treba jih razkrinkati in zavračati na vsakem koraku. To tudi takrat, ko se morda zdi, ne, da se nam oprit, na primer, v dokazovanju komunistične kontinuitete Janeza Janše in podobni nonsens, še vedno pomeni, če so pisali. Za konec bi rekel še to, ne, da so vsa ta vprašanja še kako aktualna za Slovenijo. Ne. V zadnjem času prihaja v spredje vse več tako alternativ, vse neki grobi obliki za prenovo gospodarskega in političnega življenja. Veliko se govori o socialni ekonomiji, nekaj zadružništvo, socialnem podjetništvu, o tem imamo slovo, nekaj let zakon, ne, socialni podjetništvo, ne. Levica do teh idej ne sme biti ravnodušna, na nobenem primeru se jih ne sme prepustiti desnici, ne. Tukaj ne sme pozabiti še eno pomembno diskontinuiteto, ki nas razlikuje od epohe fašizma, ne. Zdaj, novodobni fašizem v današnjem času ni edini potencialni kandidat, ne, za uzurpacijo zadružništva in ideje socialnega podjetništva, ne. Zdaj, institut mikrokredita širom po svetu, ne, spodbuja nastajanje nekakšnih kvazi alternativnih gospodarskih oblik, ne, ki so podobne neprofitnim zadrugam in socialnemu podjetništvu. V resnici pa ne gre za nič drugega, ne, kot širjenje trga tudi tam, ne,
kjer so namesto njega preobstajale neke predkapitalistične ali pa neprofitne oblike organiziranja gospodarskega življenja. Zdaj, najbolj čiste oblike ne, in dobre analize ne, zato obstajajo zlasti za Indijo. Ne. Vendar se ta institut mikrokreditiranja, mislim, da prihaja tudi k nam, recimo, ne. Počasi za, za majhna podjetja, drobni krediti, ne. Obstajajo tudi, širijo se na ZDA, prej so bili v Latinske Amerike in tako. Ne. Zdaj, ta ideologija socialnega kapitala, ne, se s tem mikrokreditiranjem doskrat povezuje, ne, pomeni pa tudi širjenje neoliberalizma. Skratka, drugače kot nekoč, ki klasične, mislim, ne, mislim uporabiti zraz klasične, ne, pač liberalne elite iz 20. in 30. let, ne, ne poskušajo uzurpirati pa prevzeti teh sistemskih praks, teh odporniških praks, ne. V današnjem času, ne, s temi mikrokreditiranja se pa tudi ta perspektiva odpira. Skratka, tukaj je za razvoj nadaljnjih dogodkov je možnih tako veliko scenarijev. Skratka, s tem pa zaključujem. Čujejo davke, od tega dobijo tudi socialne storitve, ne istočasno, ne pa trg zajema, če dalje širše področje človeku. Mislim, to je pač njihova pač ideologija, to je pač njihov ideal. Ne. Neoliberalci bodo vedno trdili, da je tržnega gospodarstva premalo, da je tržnih odnosov recimo v nekem teritoriju premalo. Recimo, za ZDA, mislim, tudi tam recimo se govori o veliki državi, o potratnosti njenega aparata. Ne. In tako naprej, recimo, za slovenski prostor sploh govorijo, da niti ne živimo v kapitalizmu. Ne. Živimo kapitalizmo. Ja. Sej, živimo kapitalizmo, nisem rečem, to ni čisto čisti kapitalizm. Vse kapitalizmo v čisti obliki ni, obstajajo teorije v kapitalu, recimo, ne. Mislim, ravno v tem je finta, pa čistih pojavov v zgodovini nasplošno ni, ne. Obstajajo nenakomirno, pač razni gospodarski modeli so po svetu nenakomirno razviti. Pri enih se ene tendence bolj izrazite, pri drugih manj, recimo seveda v Sloveniji je država še vedno pomembna lastnica, ima pomembne lastnične deleže iz posebnih zgodovinskih razlogov, ne, ki grejo zdaj na razporej, recimo, dočim država v drugih kapitalističnih državah, ki niso šle čez socialistično revolucijo, recimo v Veliki Britaniji pa Franciji, ne, ki so bili v svojem času država velike, tudi lastnica, ne, določene strateške industrije, to prej odprodala, recimo, kot pri nas, ne, in iz tega izhaja določena nesorazmerja, ne. Pač to je v naravi kapitalizma, recimo sploh v debati, recimo prvi zgodni debati, a je Marx aktualen, mislim ta debata, ali Marx sploh zadeva recimo resnične probleme današnjega sveta, je bila sporožena zelo zgodaj, že ne vem, konc 19. stoletja, recimo v Rusiji, kjer imaš ti gibanje populistično, ne, socialno-revolucionarno narodnikov, ki trdi, ne, da Marxov kapital v resnici ne opisuje, recimo, ni primeren za Rusijo, ne. Tukaj praktično kapitalizm, ni ukolikor prodiral Rusijo, je kot rezultat intervencij, pritoka kapitala in ga je mogoče v bistvu nekako zajeziti. Ne. Zdaj Leninova, ne, razlaga kapitalizma je pa pač drugačna. Ne. Če tudi ne, je kapitalizem v čisti obliki v Rusiji prisoten, malo kje ne, s tem že transformira na nek komaj viden način odnose v celotni državi. Ne. Ker recimo mogoče kmetom, ne, da prodajajo svoje delo, ne pa samo proizvode svojega dela, pač v mestih.
Zelo slikovito Lenin opisuje, recimo, ne, kaj pomeni to za neko vaško skupnost, recimo, ne, kljub temu, da je kapitalizem stotine kilometrov stran v nekemu mestu, ne, pač ženske ob zimskih večerih pletejo, ne, izdeluje izdelke, izdeluje žlice, ne, in potem pa ena izmed njih reče, bom pa jaz pač vse vaše izdelke nabrala na kup, zakaj bi vsi hodili, Rusija je velika, blatna. To ni, mislim, to je post-trgovina. To ni kapitalizem. Če nekdo zbere vse žlice in jih proda, je isto, če bi vsaka posameznica prodajala. Kaj se slika? Ljudje čisto... Ne, finta je v tem, da ona postane posrednik. Ja, med, ja, med, med mestom in pod, podeželjem. Sčasoma je ona sposobna zakupati proizvode dela svojih kolegic, prijateljc v, v neki skupnosti. Ne? In odnosi znotraj te male agrarne skupnosti se zaradi tega pač popolnoma spremenijo. Ne? Niso recimo proizvodi znotraj neke skupnosti vaške, recimo več, da recimo kot kmet recimo na kolinah, ki si menja enkrat mi koljemo pojsa, ne vem, drugič ga mi pa si ga menjamo, jaz si lahko izdelam žlice, lesene, ti si pa boljše izdelovanju metl, pa si jih menjamo recimo. Ne, prihaja recimo takih primerov do velikih spremenj. Ja, tudi menjava blago za blago, spremenili, da pač je lahko neka alternativa kapitalizmu. Zakaj? Ne bi rekel, da je alternativa kapitalizmu ja. Kot neka, dejansko se kot neka preživet, javi se kot neka obupana, kot, kot neka preživetvena strategija, ne, ki je zame zanimiva, ne, zato, ker je nje mogoče politično graditi. Ja, mislim, to si še vedno zdi. Jaz mislim, da je to seveda je še vedno. Kaj dela gibanje za gibanje? Potem pa recimo še naprej, če je vstaniško gibanje res gibanje, če ga lahko umestimo v zgodovino gibanje, pa tudi svojo kategorizacijo gibanje, kako je si podal se zbrdavanje. To je ali je sistemsko gibanje, ali protisistemsko gibanje, ali kvazi protisistemsko gibanje. Ja. Mislim, seveda je gibanje, mislim, je gibanje. Zdaj bi rekel, neka pomembna definicija gibanja, da vse do neke mere razvije kot neke alternativne institucije. Ne? Pa ne bo to recimo celo v tako obskurnih recimo, internetnih straneh, internetnih časopisih, mailing lista, ne? Kjer ljudje v bistvu stopijo v neke prakse samo eksploatacije. Recimo, ne? Da se na nek način podvaja institucije neke propadle socialne države, s to mi na založbi, mislim, na založbi kdorkoli jeslo. Zelo dobro vene. Zdaj, to gibanje recimo ne pač seveda ne še išče svojo podobo, svojo obliko, ampak mislim že... Tudi, če mu rečem, recimo, evo, da mu rečem, ne, da je sistemsko, ne, ga s tem nočem popredalčka, da je reakcionarno. Mislim, na začetku pač ima omejen, pač omejene zahteve, recimo, ne, mislim, vse velik del zahtev znotraj tega gibanja, ne, so za pravno državo, ne, kar je zelo triki, ne, to je tudi jezik oblasti, ne. Tako nekako napisno. Ja, se rodno vprašanje. V bistvu bolj zanima distinkcija med gibanji in silami, ne. Kako jaz razumem to razliko, pač, sistemska sila lahko operira z represivnimi ideološkimi aparati države, ne? Protisistemsko gibanje sicer pač postavil svojo Facebook skupino, ne, in tam pač organizira ljudi, pa to nekako še ni čisto isto kot ideološki aparat države za vsem, kot tudi pride zrame, ne? Ampak, zapak, to recimo ena distinkcija, ki se spostavil, druga je pa pač sistemsko anti- protisistemsko, ne? Kar je imel iz vodrsti, ne? Obstaja torej definitivno sistemska sila, to je bila recimo ne, viktorijanska Anglija za svojim pač širnim kolonialnim zemljam, pa vojaškim istrijskim kompleksom, gradnje mornarice, ki je trikrat večji od česar koli drugega v Evropi, pa ideologijo viktorijanskega prosvetljevanja na zemljaških narodih in tako dalje. Ne? Zdaj pa zanima, bi lahko obstajala antisistemska sila. Recimo, ne vem, Sovjetska zveza v času, ko je bila komiterna na vrhuncu, ko je tudi operirala z pač, ogromnimi količinami sredstvami in kadrami in tako dalje. Vzpom zdaj to, kaj je komiterna v tistem času delala, ali je bilo njeno
frustracije socialnih demokratov, pač prava strategija ali ne. Skratka, vprašanje je, kako obstaja protisistemska sila. Ja. Absolutno, ne mislim, Sovjetska zveza, mislim, kakorkoli pač v njej mislimo, ko jo analiziramo, ne, kaj se v njej dogajalo, ne. V veliki miri kljub vsemu je, recimo, ne, sistemska sila, ne, in Kitajska tudi, recimo, ne, zdaj v zadnjih desetletjih, ne, zaradi njenega odprtja ravno vidimo, zakaj ni več antisistemska sila v bistvu. Sovjetska zveza nekaj, pa je Kitajska v svojem času nekaj najbolj elementarni ravni, ne, postavlja mejo ekspanziji kapitala, ne. Postavite pač neko mejo, v neki taki osnovni obliki, ne, v tem smislu je sistemska sila z vsemi problemi nerazrešenimi, pač ponovo porajoči se mi razrednimi nasprotji, ne, ki imajo pač tudi razredno konotacijo. No. Ja. Mislim, da je to tudi še zgodnja Arigijeva teza, recimo, ko v 70-ih letih, recimo, ne, še vidi v socializmu neko perspektivo, ne, govori o Sovjetski zvezi, o socialističnih državah kot nekakšnih mejah, ne, za ekspanzijo kapitala, in v tem vidi pač njihov velik pomen za neko transformacijo tega sveta, ki bi lahko šel v socializmu, pa takrat, recimo, kritizira, ne, zakaj Sovjetska zveza tako pasivna, zakaj tako preslabo, prešipko, recimo, pomaga, recimo, oziroma podpira, recimo, protikolonialna gibanja v Afriki, recimo, ne. Okay. Tole me zanima. Ali bi skladno s svojo analizo lahko rekel, da je SDS fašistična oziroma fašistoidna stranka? S tem mislim tudi na odnos do kapitalizma in do kapitalistov. Ja, no, vse kot se vidi, jaz se malo vadim ven, ne, na koncu svojega predavanja z nekim pojmom potencijalno spodletelega fašizma, ki mogoče ne bolj posrečen. Zdaj, jaz tlele ne bi bil problema, recimo, Janša in njegove prakse in njegove stranke znači kot fašistoidne. Nobenih težav nimam s tem, ni v veliki nasprotju z problemi, ki ga tukaj razvijam, ampak bore malo lahko ponudi ljudem ta hip, ne, nekaj oprijemljivega. Ne. Mislim, to vidim njen deficit, pa tudi pri drugih skrajno desničarskih gibanjih, tudi pri Zlati Zari, recimo v Grči, recimo vemo, ne, da razvija oblike neke samopomoči na svojih uradih, imajo neke svoje razdelilnice hrane, kjer se morajo ženske pač obleči od krila do tal in čez glavo in se prikloniti, recimo, da dobijo pomoč v hrani, recimo, ne. Ampak to še ni dovolj, recimo, to je nek začetek, kjer se vidi, ker to skrajno rasistično gibanje, ki je fašistoidno, definitivno pretendira na fašizem, napredne leve sile, ki se borijo proti temu, ne, mislim, da bo, ali pa če tako rečem, mislim, da nimam pravice, ne vem, zaradi boja, ne vem, ljudi v Grči reči, da pač, da se oni ne borijo proti fašizmu, ne, ker se borijo, v bistvu, proti fašizmu, ne, kljub temu, ne, pa ta fašizem, recimo, ni še dal določenih oblik, s katerim, za zdaj, ne, s katerim bi lahko, ne, zagrabo res velike, široke ljudske množice, sicer na volitvah raste, ne, zdaj, nekako v smislu s tem problemom, s to Zlato Zarjo, mislim, ja, no, mislim, kot problem pač Janša, ne, v tem smislu. V bistvu, omenil si možno od konca predavanja, da pač sodobni neonacistični, kakorkoli gibanja, neofašistična, da v bistvu zgubljajo ta antikapitalistični potencial, kakorkoli program, ne. Jaz se tem največje strinjam, ker se spomnim, kako je bilo pred leti, pač, ko je bilo napovedan obisk Condoleezze Rice, recimo v Sloveniji, stre to bizarno pika.com poglavje, ampak takrat so pač šli lokalni monarhisto predlagati neonacistične skupine, ej, vi ste proti imperializmu in kapitalizmu, mi smo proti črncem in kapitalizmu delo med skupni profes, ne. Mislim, bizarno pika.com se strinjam, ampak vseeno jaz pač ne bi rekla, da so oni zgubili pač to antikapitalistično komponento v svoji politiki, ne, zdaj lahko se posebej pogovarjamo o tem, koliko so pač oni relevantni danes, ne, zdaj. Evo, se vprašal, katere so nekaj konkretne materialne prakse, recimo, ne, mislim, bi zanimljali, to me zanima, no, ki grejo v tej smeri, ki bi lahko nekaj opremljivega pač ljudem ponudil, ne, mislim, povedal sem za italijanski fašizem in za nemški, ne, da je v bistvu na bolj opremljiv, recimo, da je ponudil nek model, mislim, da je njihova prizadevanja, njihova ideologija, moram reči, tukaj, mislim,
Jaz tega mislim, obstaja nekaj tačka, to je te postavljeno vprašanje. No? Ne, mislim, vse ki to je bilo v bistvu nadaljevanje mojega izvajanja, ne? Zaradi tega, ker se mi zdi, da kakor pač se radi pač ustvarimo v, mislim, postavimo na to pozicijo, pač, da so tako tako marginalne skupine, ker so de facto res, ne? Ampak po drugi strani pa vidimo pač do določenih, mogoče ne pač v Sloveniji pač trenutno pač fajt na tem nivoju, pač dejansko dogaja samo v tem smislu, da pač oni v bistvu pač opuščajo klasično ideologijo tega kiča, ki si ga omenil in se dejansko premikajo v polje domoljubja, ki ima bistveno širši mobilizacijski potencial in se tudi strukturno približujejo pač tam organizacijo, vsem metodam, ki jih uporabljamo tudi na levici in pač pred to ustavljamo pa najširše pač samo organizirano gibanje Ambrus, ne, mislim, da ima se ne slepi. Ampak recimo ravno v Grčiji, ne, pač oni ne delujejo, recimo Zlata Zarja konkretno, pač ne deluje na ta obskuren način pač oblačenja ženske dolge, ne, ampak deluje na tudi na zelo preskan način, če hočeš v bistvu pač s tem, da pač imajo celotne sosedske, kjer organizirajo kot neke, ne bom rekla vaške straže, ampak v bistvu neke socialne mehanizme skrb za starejše v organiziranih skupinah in tako nekaj, kakor v bistvu ljudi, ki so bili včasih pač v tem neutražnem volivnem telesu ali kakorkoli, pa se celo niso hodili na volitve, pač sili v bistvu k njihovi etablirani pač stranki, ne, ker vemo, da ta poskus v bistvu prevzema oblasti se v Grčiji že pač bil dejansko na ulici dobesedno v krvi preprečen v 90 mesec Zlata Zarja in zdaj pač poskus tega, ne. Tako da, hočem reči, no, da pač jaz mislim, da je pač, da se s takšnimi poskusi gibanj nekih sistemskih, to se strinjam, da so s tabo pač naravno obremenjivati v smislu, da bi oni predstavljali dejansko nevarnost pač nekega zgodovinskega fašizma. V tem smislu se mi zdi, da je pa zelo pomembno pač jih ne vseeno podcenjevati, zaradi tega, ker oni premikajo te meje normalnosti, v bistvu, ki pač in na nek način tudi v bistvu normalizirajo vse diskurze in politike, ki jih pa pač neka, recimo temu, SPS-ovska kind of stranka v bistvu udeljuje prek neoliberalnih politik na državni ravni. Lahko mogoče tudi označiti trenutno vlado ZDA kot fašistično? Smo že prej odgovorili na to. Mislim, ko je kolega Gorast ravno to vprašal, kakšno je moje mnenje glede Janše in glede kot fašistično? Mislim, se že govorili na to. Jaz pa mislim, da Janša ni fašist, zato ker je, on zastopa kompradorsko buržoazijo. On bo prodal vse, kar je za prodati, in prodal internacionalni oziroma multinacionalni, transnacionalni kapital. Fašizm je pa nacionalno gibanje, ne? In zato mislim, da pa fašizem pa nas prihodil. Na dolga sistema ne obstaja kot prodolske buržoazije, ne? Ja, ne, ampak v Sloveniji nacionalne buržoazije ni, ne? Obstaja tako imenovana politična desnica, ki jo predstavlja, nima pa razreda za samo, ne? In glede na to, da tako imenovana levica, parlamentarne stranke, ne? Parlamentarna levica izgubila, in nima ne, čisto lahko zdaj teli bogi naciji, neonaciji, zapolnili ta prostor, ne. Oni so se lupno proletarsko kibene, kolikor jih jaz poznam, ne. So bledi, suhi, ubogi in nadeliči, ki se meni smiljajo, ne. A veste, jaz sem jih videl samo enkrat, ker smo imeli eno okroglo mizo, pa sem predelil not, in je mene ni bilo strah, ne, ker smo imeli sedeli dobro, dobro, grajeni študenti in študentke, ne? Med malo in ljudi bogi bi tam, ne? Tako da, teoretično imajo šanse, nimajo pa, kako bi rekel, ljudske sile. Ovo vprašanje je hrvaško, v srpski. Tukaj se sprašujemo, kako nastane ljudska sila, kako jo graditi, ne? Ja, kučanje, ne? Kučanje? Kuča bi jo mora narediti, ne? On predstavlja nacionalno buržoazijo, je zgubo razred. Ne, vse se hecam. Ampak ta linija, ne, ki je anahronistična, ki je v 19. stoletju gradi, ki ni mogla nacionalno narodnega gospodarstva v času globalizacije postaviti. Ne. To glede Janša pa rekla res, ne. Mislim, Janša dost ni naš bolj fašistoidno, ampak fašistično gibanje, kako so bili režimi Pilsudskega na Polskom, ali pa kralj Aleksandra pri nas, ali pa dolgo se v Avstriji, ali pa Franko Španiji tudi, da je pa drugo, kako mislim. Ja, mislim, ja, ono to, tebi pač za fašizem radoš gibanje pred tem. Mislim, ne, pa sam tega trsenja v desno, pa se tudi na periferiji, tako, nadam se, ne, pač. To, kar se je zdržalo v Evropi pred vojnima, pač vse vzhodne evropske države, pač
način so imeli gibanja, so postali simpatizerji fašizma, pač čisto način, da pač dodatek ideološki, ki reši pač gospodarstvo v Evropi. Mislim, da to je bilo tako počutovanje. Še ne vzpostavljali ta trenutek. Kje ni bilo, recimo, kje ni bilo gibanja? Ja, ne vem, bilo stalo, recimo. Seveda obstajajo gibanja, zelo konkretna gibanja. 33 stradina viš v Argeniji v Jugoslaviji se pač simpatizira z razvojnimi modeli Italije. Ja, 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 ampak ne govorimo tle samo o Stojedinoviću, obstaja recimo ustaško gibanje, obstaja ljotičevsko gibanje, recimo ena struja znotraj političnega katolicizma pri nas, skrajno fanatična, mislim, ki druži predvsem študente, dijake in njen vodja, pač je ugledni profesor Lambert Erlich. Če jaz nima kako zgleda, veste, lahko na teološko fakulteto pogledati, pred nekaj leti sem postavil spomenik kot potencijalnemu učencu, ki ga je počel voz leta, začetku leta 42, ne. In če berete pač njihovo glasilo Zihari, je to tudi odbrali skoraj Volkischer Beobachter, ne, kjer imate dejansko figuro večnega žida, kapitalista in celo temno, mislim, če že, ne, je zelo modno delati enostavne analogije, to tam boste narali zmerjene komunistov kot fašistov. Mislim, mislim, zelo eklektično delujejo, recimo en, naslov enega članka, vem, da je, ne, komunistični fašizem na univerzi, kjer so bili recimo skojevci zelo uspešni, recimo ne, pri mobilizirali študentov, ne, so pač na tak način hodili podati, kako so nasilni in tako, mislim, če bi jim prisilite, ne. Ne, ne, obstaja gibanje, mislim, no, ki ima, ne vem, svoje voditelje, ne vem, je povezano z katoliško akcijo, ima svoj jasni projekt kooperatizma, samo si ga razlaga, pa drugače, ne, kot drugi, recimo, protagonisti znotraj katoliškega gibanja takrat, recimo, drugače kot, recimo, Aleš Ušeničnik, drugače kot Gosar, ki se zaveda problema tega korporativizma, ki je skeptičen glede perspektive zadružništva kot potencijalnega modela, ki bi lahko na dolgi rok trajal, in zagovarja nekako, nekakve bolj modernejše oblike socialne države, kjer država sama prevzame to socialno funkcijo, ne, recimo, predlagam tukaj pač na tem področju, da raziskave najbolj srečo dragošnje, da pač on je to zelo, zelo natančno analiziral v svojem delu v katolicizmu slovenskem. V tem primeru obstaja kakšna razlika med prototipnima fašističnima in nacističnima državama, se pravi Tretji rajh in pa Italija, časa Mussolinija in pa ne vem, recimo Jugoslavijo. Ne, ne, seveda obstajajo razlike, zato ker je ta sistem, ko sem nekako probal na nek opisen način pojasniti, da obstaja nek fašističen sistem, brodel bi rekel, nek gospodarski, politični svet zaprt, ne obstajajo jasne hierarhije. Jasno je, da ima tukaj glavno vlogo nacistična Nemčija v ekonomskem smislu, že zato, ker je drugo najmočnejše evropsko gospodarstvo, ne, v ideološkem smislu, po drugi strani, ne, pa je za periferijo bolj vplivan recimo italijanski fašizem, skratka ideološko je pa Italija močnejša, ne, zato, ker je zaradi svoje relativne, mislim, razvitosti, nerazvitosti, ne, bolj primerljiva, recimo, ne, z drugimi državami, ampak v celoti, ne, pa funkcionira vendarle, ne, kot nek sistem. Čeprav jasno, v tem sistemu so razlike, recimo, jasno, se imamo pač, recimo, petenovski režim, kvizliške režime, ne, ki se ne morejo, ne, zato, ker so podrejeni, ne, v podrejenem položaju, ne, razvit vseh oblik, recimo, ne, kakšne obstaja v centru tega sistema, kakšne nacistična Nemčija ali pa Italija, pa recimo Franko režim, ki je v nekem posebnem, sploh posebnem položaju, recimo. Seveda obstajajo razlike med njimi. Ne. Zdaj, če gledamo, kje tukaj obstajajo točke konvergence in razlike. Ne, tako vzpaj govori, recimo, pač, da Franko režim v Španiji ni, pa govorimo za državljanski vojni, je 1936, to ni prvi boj, pač pred straže druge svetovne vojne in prvi skupaj z nacizmom, to je poslednji izdih 19. stoletja. Nemčija in Italija se ukvarjajo za industrializacijo in za razvojnimi modeli, ki pritekajo množic, kot si predaval. Španija je pa država, ki imajo oblast oficirske in crkvene reakcionalne klike, mislim, to je čisto 19. stoletja, kljub temu, da se dogaja srednje 20. Pač, aj tudi ta distinkcija. Je lahko analitsko postavljeno. Ne, to sem res rad in stopil v križini. Ja, mislim, Franko ima svoje gibanje Falango, ne? Ki
uspe mobilizirati široke ljudske množice, ne, da ohrani moč teh anahronističnih veleposestnikov cerkvenega establishmenta, ki sam, mislim, od sebe ni bil zmožen, ne, zaustaviti republike in njenih reform, kamoli, ne, radikalnih eksperimentov, kolektivizacije, kot so jih vodili anarhisti. Ne. Vsi v Nemčiji imaš tudi Junkerja, ki so v bistvu tudi zelo reakcionaren, popolnoma anahronističen, kdo bi rekel, na posredneveški sloj, v bistvu, ne, ki ga pač nacistični režim ohrani. Recimo, pa tudi, mislim, ves vojni establishment pruske države, recimo, no, vsemi svojimi rituali, plemiškimi nazivi in vsem tem. Se tudi kaže blazno reakcionaren, rodnjaški, in so to 19. stoletje, sem Janov. Svečimo 19. stoletje, no. Sem ta razred, šta se bih ni več toliko močen, recimo, da bi Hitler je odstranil takrat, kaj je to hotel. Bom štav, ki je bil taš primjer, da zbi kar, ne? No, režimi ne padajo, ne, pod atentati, ne. Tudi Stalina so fental, no, pa so jih skozvedeni propadili. Na koncu so ga zagihnili. No, še v Španiji pa falangisti niso bili dovolj močni, da bi jih uspelo pač izvesti tega hitlerijanskega projekta brez državljanske vojne pred. Ja, no, v Nemčiji, državljansko vojno, ne, v času takoj po prvi svetovni vojni, ne, za trpje Republike svetov, imaš pokoj, ne. Imaš v bistvu nekaj, temu lahko te reče državljanska vojna. Je pa razmerje močistno vprašanje, kako bi se prej odstranil spartikovce, kot pa lehnisti. Če lahko še jaz malo ključem. To ne, jaz mislim, da ne je nekaj na te tvoje teorije. To je periferni fašizem, ne, in tako, kaj vsak periferni vsak sistem v perifernih razmerah bolj prekaren, ne, je tudi fašizem bolj prekaren. Ne zmore se organizirati kot režim akumulacije, kot bi temu rekli revolucionisti, ne, ki bi sam sebe poganjal. V centru se lahko, v periferiji se pa ne. To je en kriterij, recimo, zračevanje centra in periferije, ne. In tukaj je razlika tudi znotraj fašističnih držav, oziroma najprej rečemo znotraj kapitalističnih držav. V centru, v Angliji, v Zahodni Evropi in tako naprej, kapitalizem deluje. Ne? V Jugoslaviji, kraljini Jugoslaviji, kapitalizem ne deluje, periferni kapitalizem, oziroma deluje kot periferni kapitalizem, ki je odvisen od zunanjega, se to je njegova definicija. Potem imate pa podobno situacijo, ko nastop fašizem v Nemčiji deluje, v Italiji recimo tudi deluje, ne? V Jugoslaviji pa ne. In Španija je pa nek tretji primer, kompromisen primer perifernega fašizma, ki je kar dobro, mislim, ne, ki se uspe reproducirati vsaj koliko let. Ampak dobi 40 let, ne. Ampak dobi pomoč iz Zahoda, recimo, v hladni vojni, ne. Dobar, ja. Ne bomo rekel, da je popolnoma avtarkično in tako naprej, ampak se obdrži, ne. Daleč od tega in razvija svoj turizem pod Frankom. Vzhodno Evropski se pa pač padel hkrati z okupatorjem. Stavo in držav konci. Eno, sada pa še portugalsko tukaj. Pa poseben primer bi tukaj bili še latinsko-ameriški režimi, recimo, ne, kaj je zdaj s peronizmom. Kaj je zdaj, recimo, zanimljivo govoriti, recimo, dosti kad se reče, da je pač ta Pinochejev režim, ne, nekakšen fašističen, ne, ampak to je pač laboratorijski klasični primer, pač neoliberalne ofenzive, ne, mislim. Kaj ponudi, recimo, Pinoče, množice, ne, in vendar le njegov režim, ne, dolgo časa obstaja, družbe propadajo, ne, vsi socialni mehanizmi, socialne kohezije. Ljudje ne dobijo nekaj takega, recimo, kot so dobili pod fašizmom, zelo ne bolj tisti primitivni variant. To je tudi za čisto. Ok, da jaz moderiram tukaj. Ešte kakšno vprašanje? Ne, a ja, no, gledaj. Ok, da se vzice. Najče hvala z dobiskom. Če se da je tradicij tih rešen, na osnovi to spet razseda, kot je ekonomija in nazemna struktura razrednjega fašizma ali dozvoleta, ki bo šla v tem nekaj zelo presidija. Pa najče hvala.